Drage kotičkarice, lepo lepo pozdravljene v našem novem Facebook live-u, kjer bomo danes govorile o lipidni barieri, o zaščiti kože, o porušeni lipidni barieri, o tem, kakšni so znaki, kaj lahko naredimo, kako si lahko pomagamo in na koncu koncev tudi o tem, kako se naša koža počuti oziroma se bo počutila, ko bomo zaščitno lipidno bariero ponovno vzpostavile oziroma jo obnovile. V sklopu tega se pogovarjamo tudi o bariernem serumu, ki je pravzaprav današnja povezovalna tematika in tudi naša mesečna, torej novembrska mesečna receptura. Alenka se je že javila, pravi, da se vidimo, slišimo. Alenka, lepa hvala. Torej, ravno sem hotla reči, dejte se oglasiti, tako da vidim, da smo skupaj, dejte pomahati, dejte kakšnega srčka poslati oziroma kakšen komentar napisati, kje se kaj nahajate, kaj kaj počnete. In še enkrat, dobrodošle. Se pravi, Torej, preden začnem, še nekajkrat bom Maja živjo, hej, še nekajkrat bom ponovila, ampak tako kakor vedno. Torej, presenečenje, ki to več ni, tudi tokrat velja. Torej, vse tiste, ki ste danes z mano v našem Facebook live-u, ki ste z mano uživo in pa ki komentirate, se pravi, ki odgovarjate na moje vprašanje oziroma poveste svoje izkušnje oziroma kaj povprašate, ste na koncu v žrebu za mesečno recepturo. To je lahko receptura za barierni serum, torej ta tokratna mesečna receptura ali pa katerakoli druga mesečna receptura po želji ali od vseh izbora od vseh nazaj ali pa katerakoli še naprej, ki bo prišla. Ok, torej, glede na to, da se še naberemo, Miljana tudi se javlja, napisala en lep dober večer v tresoča Ljubljana. Ja, res danes smo imeli poseben dogodek s tem lepotresom. V glavnem, glede na to, da se še nabiramo, samo dve minutki bi si vzela, tok, da vam predstavim našo rubriko mesečnih receptur. Se pravi, vsak mesec za vas naša ekipa sformulira novo mesečno recepturo, ki jo potem izdamo in ta rubrika oziroma naše mesečne recepture so namenjene vsem tistim, ki rade ustvarjate po formulacijah, ki so preverjene, ki mogoče še niste tam, da bi povsem same formulirale. Namenjena je vsem tistim, ki rade poskuste kaj novega, ki želite stestirati kakšno novo formulacijo, v glavnem vsem tistim, ki želite z naše strani oziroma podporo v tem smislu, no, da dobite recepturo, po kateri lahko ustvarjate. Seveda pa jaz močno upam, da si te recepture potem tudi prilagodite, ker vseeno je namen celotne rubrike pravzaprav to. Iz tega razloga je tudi rubrika široko zastavljena, ne sem, da vam damo recepturo, ampak je zraven tudi napisano, katere sestavine so, zakaj uporabljene, torej utemeljitev, povemo, katere lahko nadomestite, katerih ne, s katerimi lahko nadomestite, se pravi, kaj so alternative. In je to pravzaprav taka poučna knjižica, ni samo receptura, ampak je namenjena tudi temu, da kaj noga zveste, da se kaj noga naučite, da dobite novo znanje in da potem tudi same lažje formulirate. Ok, drage moje, jaz sem kot vedno zelo navdušena, današnja tematika mi je popolnoma pisana na kožo, ker tiste, ki ste z mane že nekaj časa, veste, da že kar nekaj let prav redno govorim in trobim in pridigam o zaščitni lipidni barieri in evo, končno je prišel čas in mislim, da ste tudi ve že prav čakale tole recepturo, torej končno je prišel čas, da obdelamo lipidno barijero, da povemo, kaj to sploh je, da povemo, zakaj je tako pomembno, da povemo, kako se jo poruši, kako se nazaj vzpostavi, kakšni so znaki, ki lahko pridejo, ko je barijera porušena in seveda, kaj lahko naredimo za to, da naši koži pomagamo. Ok, se pravi, seveda povezovalna tematika tokratnega Facebook live-a je naš novi barierni serum, se pravi mesečna receptura za barierni serum, potem čist na koncu vam ga bom tudi pokazala, kako se obnaša na koži, tako da boste lahko videli. Drugače pa, se pravi, mesečna receptura za barierni serum je do jutri zvečer oziroma do jutri do konca dneva še v akciji in jo lahko kupite z 10% popustom s kodo barijera. Se pravi, velike črke barijera v okvirček, ki je namenjen kodom za popust. Na koncu Facebook live-a ali pa najkasneje jutri vam bom pa prilimala še vse linke, ki jih bom danes omenila.
Se pravi, barierni serum, torej preden grem na konkretno teorijo, vsebuje seveda vse tiste nujno potrebne sestavine, ki so tiste, ki bojo pocrkljale našo kožo in ji pomagale in spostavile nazaj ravnovesje in obnovile našo porušeno zaščitno barijero, kar pomeni, da ima noter seveda ceramide, seveda fitosterole, vitamin F, ovseno olje oziroma same krasne sestavine, ki res intenzivno podpirajo našo kožo in ji nudijo to nujno potrebno zaščito. Ok, mogoče samo še to, glede na to, da vsakeč govorimo o enem tipu izdelka ali pa o neki glavni sestavini, ki je v nekem izdelku, moram reči, da je tole izdelek, ki ga vsaka od vas potrebuje. Torej, ni pomembno, imate suho kožo, občutljivo kožo, imate mastno kožo, imate zrelo kožo, kakšen koli tip kože je, tole barierni serum je izdelek, ki je nujno potreben in ga nujno potrebujemo na naši kozmetični polički oziroma v vaši kozmetični omarci in skozi današnji Facebook Live bomo tudi ugotovile, zakaj je to. Zakaj je to tako? Ok, torej, kot sem omenila, danes govorimo o lipidni barieri, o porušeni lipidni barieri in tem, kako jo lahko popravimo oziroma kako jo lahko pomagamo. Torej, jaz bi začela s tem, kaj pravzaprav kožna barijera sploh je in zakaj je tako pomembna, ampak glede na to, da že kar neki let res na veliko in široko razlagamo lipidni barijeri in smo jo res že neštetokrat omenile, me zanima tiste, ki ste že nekaj časa z mano, ki me že spremljate, me zanima, kaj je tisto, kar se vam je utrnilo v spomin, kaj je tisto, kar vam pade na pamet, ko rečem zaščitna lipidna barijera ali pa porušena zaščitna lipidna barijera. Torej, kaj so mogoče te vaše asociacije, ko omenim lipidno barijero? Seveda bom pa pojasnila, kaj je in zakaj je pomembna, ampak me zanima, kaj ste se mogoče pa ve naučile oziroma kaj ste si zapomnile z vseh teh naših srečanj. Ok, prva pomembna stvar. Ko govorimo o zaščitni lipidni barijeri, si bo napravil netje, dobro. Ko govorimo o zaščitni lipidni barijeri, govorimo o povsem zgornji plasti, se pravi, govorimo o epidermisu in znotraj epidermisa govorimo o povsem zgornji plasti, torej stratum corneum, to je poroženela plast. Torej čisto zgornja plast, ki jo sestavljajo poroženele celice, to so celice, ki so v bistvu že niso več žive, nimajo več celičnega jedra in pravzaprav samo tam čakajo, da se bojo odluščile. Marjeta pravi zgornja in še katera plast kože, ok, ko ni ok srbi, peče nekaj v tej smeri, Marjeta super. Ok, torej, ko govorimo o lipidni barijeri, definitivno govorimo o epidermisu. Ko govorimo o kožni barijeri na splošno, je pomembno, da vemo, kaj kožno barijero sestavlja, se pravi, naša zaščita, naša koža ima zaščito. Ta zaščita je sestavljena iz več stvari. Prva stvar je mikrobiom, se pravi, to so vsi mikroorganizmi, ki tam morajo biti, zato da, ker so dobri mikroorganizmi, zato da je naša koža zdrava in da je vse ok. Imamo kislinski plašč, se pravi, to je znoj, to je vodni del, to je tudi tisto, kar sestavlja naš pH in tudi pH je nujno potreben, da je primeren, zato da je naša kožna barijera neokrnjena. In tretja stvar, o kateri bomo danes največ govorile in kjer se tudi najpogosteje zatakne, je pa zaščitna lipidna barijera, torej lipidni del. In lipidni del pa sestavljajo površinski lipidi in pa sebum, se pravi dvojno sestavo imamo, če bi tako rekla. Površinski lipidi so pravi en maščobni del kože, površinsko gledano, in pa sebum, ki ga izloča naša koža, to je ta maščoba, ne, ki jo naša koža izloča v sebacealnih žlezah, ki so sicer v dermisu, ampak potem po žlezah lojnicah pride sebum na površje in se na površju izlije. Ok. Sigurno ste že slišale, ali pa mnoge ste sigurno že slišale, da se pogosto našo kožo oziroma to površinsko sestavo se primerja z malto in opeko.
In opeko predstavljajo korneociti. Korneociti so kožne, osnovne kožne celice, keratinociti se jim reče, ampak na površju ratajo postanejo korneociti. Torej, to so opeke. Znotraj, med opekami, je pa ta malta, ki so pa te medcelični oziroma epidermalni lipidi. In te epidermalni lipidi imajo nekoliko posebno sestavo, danes bom še večkrat omenila, in to je pravzaprav tudi ključna stvar pri lipidni barieri, ki je ali porušena, ali če želimo samo ohranjati v dobrem stanju. Namreč, naša lipidna bariera, kljub temu, da je lipidna, se pravi, da je maščobna, ni sestavljena samo iz lipidov, iz trigliceridov, iz maščobnih kislin. In iz tega razloga samo olja, masla, voski ne zadostujejo za to, da jo mi obnovimo oziroma da jo ohranjamo v dobrem stanju. Namreč sestavljena je iz ceramidov, prostih maščobnih kislin in pa holesterola. Torej, to so tri glavne komponente epidermalnih lipidov in to je ključno za to, da je naša lipidna bariera v dobrem stanju. In iz tega razloga tudi seveda serum vsebuje in ceramide in pravilno izbrane, in to je zelo pomembno, pravilno izbrane olja s pravilno sestavo, maščobno-kislinsko sestavo in pa namesto holesterola se uporabljajo rastlinski steroli, ki jim rečemo fitosteroli. In vse to seveda barierni serum vsebuje. Torej, te komponente so ključne za lipidno bariero in če je to razmerje med njimi porušeno, potem tudi lipidna bariera ni v optimalnem stanju in imamo številne kožne težave. Torej, glavno vlogo ima torej ta poroženela plast, torej stratum corneum in ta prva plast je tudi glavna zaščita pred zunanjim svetom v smislu mehanski neki dejavniki, govorimo o UV sevanju, govorimo o mikroorganizmih in pa na drugi strani v bistvu o kakršnem koli vdoru nekih snovi iz okolja v našo kožo. Se pravi, ena izmed glavnih funkcij naše kože je, da preprečuje, da bi karkoli iz okolja prodrlo v globlje plasti kože in sprožilo neko reakcijo. Na drugi strani pa ta zaščitna lipidna bariera preprečuje tudi, da bi vlaga iz kože potem izhlapevala. In zdrava, neokrnjena lipidna bariera je pravzaprav ključnega pomena in za zdravje naše kože na eni strani in za lepoto naše kože na drugi strani. Bom pojasnila. In to je zelo, zelo, zelo pomembno. Oziroma drugače, zelo, zelo pomembno je, da najprej mora to štimati, preden gremo mi naprej od tukaj. Zato tudi tiste, ki prejemate naš mailing in ste si prebrali zadnjega, ki sem ga poslala, sem napisala, da v bistvu nobene kožne problematike nima smisla rešvati, dokler nimamo me lipidne bariere postavljene tako, kakor je treba. Torej, zaščitna lipidna bariera, ki je v dobrem stanju, je podlaga za to, da mi karkoli delamo naprej. Torej, to je prvi korak, ki ga moramo reševati v primeru, da ni ok, oziroma, da so tukaj neke težave. Torej, preden se lotimo brisanja gubic, preden gremo hiperpigmentacije svetliti, preden odpravljamo akne, preden skrbimo za boostanje kolagena v dermisu, ko gledamo, da želimo bolj napeto kožo, bolj gladko kožo, karkoli, torej prvi korak je, da imamo mi lipidno bariero zares dobro postavljeno, se pravi, da je zdrava, da je neokrnjena, drugače bo ves naš trud za manj. In to se zelo, zelo pogosto dogaja, ker porušena lipidna bariera je ena glavnih kožnih težav, ki je prisotna pri ogromnem številu ljudi. Pravzaprav pri večini vsaj delno oziroma v določenem delu leta vsaj. Maja napisala sebum, ceramidi, fitosteroli, okluzivi. Maja, vidim, da pridno spremljaš in se pridno učiš. Potem imamo, še Alenka je napisala zaščita pred polutanti, drugimi agresori iz okolja, tako je, preprečevanje izgube vlage. Ok, superca. Torej, prav vidi se, da ste že nekaj časa z mano in da se pridno učite in da že ogromno znate, tako da bravo. Ok, torej, dajmo si pogledati, kaj prinese porušena lipidna bariera.
Okay. Torej, če je zaščitna funkcija kože okrnjena, kaj to pomeni? To pomeni na eni strani povečanje transepidermalne izgube vode, kar pomeni, da iz naše kože prekomerno oziroma prehitro voda iz spodnjih plasti kože prehaja in v bistvu izhaja iz naše kože oziroma se zgublja v atmosfero, kar pomeni, da naša koža izgublja na vlažnosti in je posledično hidriranost naše kože oziroma vlažnost naše kože toliko slabša. Koža je posledično lahko suha, izsušena, lahko se lušči, lahko srbi, lahko je prisotna rdečica in tako naprej, torej vse zaradi prekomerne transepidermalne izgube vode. Naslednja stvar je, da kadar je zaščitna lipidna barijera porušena, kakor sem prej omenila, v bistvu ta predstavlja nekak prvo zaščito pred vdorom snovi iz okolja v našo kožo. In če ta zaščita ni dovolj dobra, dejansko se zgodi to, da snovi iz okolja prehajajo do določene globine naše kože. To so lahko alergeni, to so lahko polutanti, to so lahko mikroorganizmi, ki v naši koži nimajo kaj delati, torej niso del naše mikroflore. In koža v tem primeru se sproži imunski odziv kože, kar pomeni, da koža odreagira. Odreagira lahko z draženjem, z rdečico, s preobčutljivostjo, s tem, da recimo je rdečica prisotna, s tem, da ko nanesete nek kozmetik, tudi pri nanosu kozmetičnih izdelkov, koža lahko odreagira tako, da pika, tako, da ščemi, tako, da postane rdeča, tako, da fleke dobi, a ne? Različni ljudje različno odreagirajo, ampak zelo pogosto so vsi ti znaki, ki sem jih zdaj naštela, posledica porušene lipidne barijere. A ne, se pravi, da v bistvu neke snovi vstopajo v kožo in sprožajo nek odziv, imunski odziv, zato ker je zaščitna lipidna barijera porušena. In naslednja stvar, ki je tudi pomembna, da dokler ima koža porušeno lipidno barijero, se bo v njej ves čas odvijalo vnetje. Vnetje ponovno pomeni rdečico, ker rdečica je v zelo, zelo velikem primeru znak vnetja v koži. In med drugim vnetje razgrajuje kolagen. Torej, če ste vi izredno pridne za antiječnego in vse sorte uporabljate enih preparatov, izdelkov za boostanje kolagena, zato da antiječnego uporabljate, da vzdržujete kožo v čim boljšem stanju, ogromno tega truda je za manj, če ni lipidna barijera, ok. A ne, zaradi tega, ker če imamo ves čas prisotno vnetje, ker lipidna barijera je porušena in to vnetje ves čas razkraja kolagen, potem karkoli mi delamo za boostanje, se pravi za proizvodnjo tega kolagena, v bistvu ves čas pač je neučinkovito. A ne? Tako da še veliko stvari, lahko bi še naštevala in še naštevala in še naštevala, ampak mislim, da ste dojele, a ne, da je ta spisek res dolg in da smo razumeli, zakaj je pomembno, da imamo v redu lipidno barijero in da je v optimalnem stanju. Marjeta je vprašala, kaj pa aknasta koža. Marjeta, lahko lepo prosim, samo malo bolj točno poveš, kaj me sprašuješ. Se pravi, ravno tako pri aknasti koži je lahko in je zelo pogosto porušena lipidna barijera. Namreč, aknasta koža, napačno je razmišljanje, da je aknasta koža mastna koža, je bila, zelo pogosto je aknasta koža bila mastna koža, ampak ko mi dobimo akne, ni več izvodila oziroma se izvodilo za izločanje sebuma zamaši in se ta sebum zadržuje pod površjem kože, se ne izloča na površino in sebum med drugim ima tudi funkcijo, da daje lipidni del, da daje zaščito, da daje lipofilne antioksidante, naprimer vitamin E. Kaj pomeni, da aknasta koža, ker ne daje tega sebuma več ven, ampak se sebum zadržuje, ker se izvodilo sebacijalna žleza se zamaši, nastane komedon, torej ta čepek in potem se vse skupaj zagnoji in nastane akna. V bistvu ima iz tega razloga aknasta koža precej pogosto porušeno lipidno barijero. Če si pa mislila kaj drugega, pa lepo prosim, kar napiši.
Ok, torej in za lepoto, in za zdravje naše kože je torej ključnega pomena, da imamo neokrnjeno lipidno barijero. Zanima me, glede na to, da smo zdaj kar nekaj enih znakov naštele, a imate karkoli od tega? A se vam, ne vem, suha izsušena koža, luščeča se koža, a je mogoče kaj pika, dražje, rdečica prisotna, ne vem, mogoče nanesete kakšen izdelek, vam koža odreagira. Torej, karkoli od tega, kar sem zdaj omenila, to, da mačkam vidim, koga imam na drugi strani oziroma s kakšnimi kožnimi izzivi se soočate. A mogoče katera sumi, glede na to, kar sem zdaj povedala, da ima porušeno barijero in iz tega bi se kar navezala naprej, torej kako pa vemo oziroma kako ugotavljamo oziroma kako lahko posumimo ali pa razmišljamo v tej smeri, da naša barijera je porušena. Torej lahko si pomagate, jaz vam bom naštela kar nekaj enih vprašanj, lahko si pomagate s temi vprašanji, se pravi, če te kdaj, vsaj kdaj, občasno, seveda če pa redno je pa še toliko več možnosti, obišče suha koža, izsušena koža, luščeča se koža, koža recimo, ki jo rada zateguje, torej če se ve ščistite koža in vam jo zelo rada zateguje, je to že zelo dober znak tega, da je mogoče barijera okrnjena, oziroma bom na koncu govorila o tem, da imate mogoče preveč agresivno čistilno sredstvo, ki v bistvu vpliva na to, da vam ruši lipidno barijero. Maja pravi, da zdaj že nekaj časa ne opaža težav, dobra reklama za naravni kotiček, hihi. Maja, super in sem zelo, zelo vesela in me res veseli, da vse to znanje, ki si ga pridobila, a ne, da tako dobro znaš že izkoristiti, da si dejansko koži pomagala do te mere, da je okej. Nina pravi, da misli, da je njena koža ne samo porušena, ampak trenutno prav neobstoječa in en smiley na glavo obrnen. Ja, Nina ima zdaj en mačkan poseben kožni izziv in ja, verjetno sva ugotavljali, a ne, da je skoraj sigurno lipidna barijera porušena in da bo treba na njej delati, zato da jo bo nazaj vzpostavila, zato da bojo vsi uni znaki, ki sicer so, torej, ker ima druge simptome, koža ne reče porušeno lipidno barijero imam, koža začne pikati, začne dražiti, odreagira na kozmetične izdelke, rata rdečična, bolj se izpostavijo žilce, bolj so vidni podočnjaki in tako naprej, a ne, torej vse sorte enih stvari. Alenka pravi, da tudi pri njej ni težav, razen kakšen komedon, superca. Bomo pa povedali, da je lipidna barijera lahko porušena in pogosto je porušena tudi brez nekih specifičnih znakov. Ok, torej, ostala sem pri tem, da si lahko kako ugotavljamo, a imamo porušeno barijero, se pravi, najbolj klasičen znak, ampak to je takrat, ki je že kar konkretno, težava je suha, izsušena koža, koža, ki jo zateguje, občutljiva koža in tako naprej. Naslednja stvar, ki ruši barijero, so UV žarke. Se pravi, če se izpostavljate UV žarkom, to ruši barijero. Ne pomeni, da je zdaj vaša barijera porušena, ampak vedeti morate, da je to tudi eden od resnih dejavnikov, ker UV žarki zelo, zelo negativno vplivajo na našo zaščitno lipidno barijero, tudi če nosite zaščito. Torej, UV zaščita vam da to zaščito pred poškodbami v smislu hiperpigmentacij in tako naprej, ampak še vedno UV žarki vplivajo na spremembo sestave naše kože, o tem bom povedala mačkan več. Naslednja stvar, kdaj se vam lahko lipidna barijera poruši, je taka precej klasična. Tiste, ki uporabljate dvojno čiščenje, še posebej, če uporabljate redno SPF ali pa če uporabljate redno make-up in si tudi če ni dvojno čiščenje, nasplošno, če uporabljate SPF in če uporabljate make-up, morate imeti nekoliko bolj intenzivno čiščenje, ker to dvoje ne gre samo z vodo pa z mačkan vatke stran. In če imate, bolj kot imate intenzivno čiščenje, večja je možnost, da se lipidna barijera poruši. Če imate dvojno čiščenje, se pravi metoda dvojnega čiščenja, imate možnost, da se lipidna barijera poruši. Če uporabljate za čiščenje
kože sredstva, ki se penijo, se pravi površinsko aktivne snovi, surfaktante, tenzide oziroma detergente, so to glavni povzročitelji porušene lipidne barijere. Tako da tiste, ki uporabljate pene za čiščenje, micelarne vodice, by the way, nujno spirati micelarne vodice, gele za čiščenje, kakršnakoli sredstva, ki se penijo, imate, ste na poti, da se lipidna barijera poruši ali pa ste mogoče že tam. Tako da, evo, zveni kaj od tega znano. Marjeta pravi, da je v to smer mislila in kako bi ta serum vključila v nego aknaste kože, da bi imelo pravi namen. Marjeta, na koncu bom šla čez dnevno rutino in mi boš na koncu povedala, če ti slučajno še kaj ne bo jasno, ok? Bom razložila tam. Okay. Potem naslednji znak porušene lipidne barijere je zelo pogosto občutljiva koža. Lahko je občutljiva, lahko je hiperreaktivna, lahko odreagira to, kar sem prej omenila, na kakšne kozmetične izdelke. Lahko je prisotna na njej rdečica. Tudi koža, ki hitro odreagira na zunanje dejavnike, se pravi, ko greste ven na mraz, pa zelo hitro dobite rdečico. Če recimo športate, pa zelo hitro dobite rdečico in zelo dolgo časa ustraja. Če greste v savno, ok, nekje je normalna rdečica, ki jo vsi dobimo, a ne, če športamo. Ampak govorimo o tisti, ki je nadpoprečna ali ki je zelo hitra, takrat, ko še vsi vstali ne, pa mi že dobimo, ali pa tista, ki zelo dolgo časa ustraja. Lahko pika, lahko draži, torej vse to, je lahko in je zelo pogosto znak porušene lipidne barijere. Tako da, a vam je mogoče karkoli od tega znano? A imate mogoče, zdaj vidim, da ste se že zelo lepo nabrali, a ima mogoče od vas, kakšna od vas take težave? Potem je pa še en spektr, ki ga pa najpogosteje ljudje pozabijo. To so pa, zdaj bom malo posprošila, ampak bom potem razložila, zelo pogosto ima porušeno lipidno barijero tudi aknasta koža ali pa mastna koža. Marjeta, recimo, se bom tudi mačka nate navezala oziroma povezala s tvojim vprašanjem. Namreč, običajno mastna koža ne želi pri nanosu imeti veliko maščob. Se pravi, jaz imam precej mastno kožo. In moji koži oziroma nasplošno koža, ki je mastna ali pa koža, ki je aknasta, se boji maščob, se boji rastlinskih olj, masel sploh pa voskov, ker so lahko komedogeni. In iz tega razloga zelo radi uporabljamo hitre, upojne kreme, ki so zelo lahke, mogoče kakšne fluide in podobno. In iz tega razloga se lahko zgodi, da koži začne lipidnega dela primankovati, zato ker dejansko večinoma uporabljamo zelo vlažilne izdelke, ne pa dovolj lipidnega dela. Hkrati, to je sicer zdaj sem govorila zamešano mastno in pa aknasto kožo, ampak ni nujno, imam tudi tečajnice, ki nimajo mastne kože, pa še vedno pravijo, da ne prenašajo dobro rastlinskih olj oziroma nekih bolj izdatnih hranljivih krem in imajo rade zelo, zelo, zelo malo maščob oziroma kreme, ki so zelo lahke, hitro upojne in ne pušča nobenega filma, nobene tega občutka, da smo nekaj nanesle. Če ste med tistimi, potem se lahko zgodi, da dejansko koža dobi premalo tega maščobnega lipidnega dela in jih posledično, če naša koža seveda ni v optimalnem stanju, lahko to pripelje do porušene lipidne barijere. Miljana pravi, da se pri rdečici, da se je pa našla in da se je pojavi na ličnicah. Ok, to je lahko že en tak znak in dejansko zelo pogosto je na tem predelu koža najbolj sušena in lipidna barijera tam najbolj porušena. Ok, torej, zdaj sem naštela ogromno enih stvari, torej vse to so znaki, da je naša lipidna barijera porušena, hkrati pa ni nujno, da imamo katerega od znakov, pa še vedno lipidna barijera lahko je porušena in tukaj bi se zdaj navezala na to, kako zunanji dejavniki vplivajo. Se pravi, kaj je tisto, kar našo lipidno barijero lahko poruši. In glede na to, da smo novembra, sicer moramo reči, da letošnja jesen nas je zelo, zelo pocrkljala in so do zdaj zelo lepe temperature ustrajajo,
Ampak dejstvo je, da prihajajo hladni meseci in s hladnimi meseci prihaja mraz, in z mrazom oziroma z zimskimi meseci prihajajo te velike temperaturne razlike, ki kožo izsušijo. Se bom takoj vrnila. Katja je napisala, jaz sem tudi to. Tu, torej super lahke kreme, ampak v zadnjem letu uporabljam maslo za obraz in mi ful paše, ampak samo čez noč in ko je zunaj hladno. Ja, Katja, se pravi, dejansko je običajno potem nadoknadimo, a ne mi, ki želimo to lahko nego, lahko nadoknadimo čez noč, ker čez dan niti slučajno ne moramo dati neki mastenga na obraz, ker se naša koža že itak masti, če si med nami, ki imamo mastno kožo, ali pa če enostavno ti ne ustreza, potem po noči pač naredimo to več in tudi o tem bom več povedala potem na koncu. Ok, torej, dejstvo je, da skoraj ni človeka, ki po zimi ne bi imel porušene lipidne barijere. Enostavno, zunanji dejavniki so taki, da se skoraj da temu ne moramo izogniti. A ne, se pravi, mraz naredi svoje, veter naredi svoje, temperaturne razlike naredijo svoje in pa izsušeno zraka v prostorih zaradi centralne ogrevanja in tako naprej naredi svoje. Se pravi, po zimi, lepo prosim, dajte skrbeti za lipidno barijero, zato ker boste si naredile dobro bazo za potem za celo leto. Tudi, če imate sicer ok kožo, dejte jo po zimi podprt, zato da ji date tisto, kar potrebuje, kar zgublja, jo podprete, ji pomagate in omogočite na konc koncu tudi vsem ostalim sestavinam in vse ostali negi, da deluje. Ok, kako je vaša koža, kaj po zimi? Občutite kakšne spremembe, imate kakšne težave ali je načeloma vse genau enako, kakor čez celo leto? Na drugi strani, ne, lahko rečemo, ok, če je pa zima problem, potem pa verjetno poletje je toliko boljše, ampak dejansko ne, ker tako, kot sem omenila prej, torej UV žarki so pravzaprav glavni povzročitelj tega, da se pravi porušene lipidne barijere, namreč sestava lipidov na površini kože se zaradi vpliva UV žarkov spremeni, razmerje med temi komponentami, ki sem jih prej omenila, pravi ceramidi, holesterol, proste maščobne kisline, se podre in kožna barijera je takoj okrnjena. In koža rata običajno poleti bolj suha in sušena, tudi vidimo na telesu, a ne kako je, da se veliko ljudi rada se koža lušči, če je redno, pridno ne obnavljamo in ne hranimo. Lahko se pridružijo rdečica z vnetjem, kolagen se definitivno razgrajuje in pa koža se pospešeno fotostara, še posebej, če ne uporabljamo primerne zaščite. Ok, tako da poleti sicer nekoliko manj vidimo te poškodbe, ne, se mi zdi, da po zimi običajno večina ljudi bolj občuti ta mraz in to izsušenost, kot pa poleti, zato ker imamo občutek, da poletje nam dobro dene, da morje nam dobro dene, da sonce nam dobro dene, kar definitivno je pozitivna plat poletja in to, da dobro vpliva na počutje, ampak za kožo je pa ravno tako škodljivo, ne samo zaradi uvesevanja, ampak tudi zaradi teh drugih stvari. Naslednja stvar, ki sem jo že omenila, pa še enkrat samo ponovimo, pazite pri čiščenju. Se pravi, čistilna sredstva so od zunanjih vplivov en glavnih vplivov, ki poruši lipidno barijero, se pravi čistila za obraz in pa ne pozabiti sončne ščetke, kakšne druge ščetke, kakšne blazince posebne. Vse to pravzaprav deluje kot mehanski peeling. Vem, da ga ne doživljamo tako, zato ker ni kozmetični izdelek, ki ga dejansko nanesete z grobimi delci, ampak sončne ščetke oziroma na splošno ščetke ali pa neke posebne brisačke ali pa gobice ali pa karkoli tazga na naši koži dejansko deluje kot mehanski peeling. In mehanski peelingi tudi odstranjujejo našo zaščitno lipidno barijero in če to kombinirate še s čistilnim sredstvom, ki se peni, a ne, se pravi z detergenti, čistilci, tenzidi, je potem poškodba še toliko večja. In to lahko takoj vidite potem, če se ves perete svojo kožo in vam začne koža zategovati. To je prvi znak, da je pač lipidna barijera okrnjena oziroma poškodovana, porušena, zato ker koža, ki ima zdravo lipidno barijero, je ne zateguje. Tudi po čiščenju ne. Ok.
Marjeta pravi, da se najde v vseh alinejah, Marjeta potem pa kar poskrbeti letos za lipidno bariero, zaradi tega, ker je res osnova ne samo za lepoto naše kože, ampak tudi za zdravje. In pa oglasila se je še, pa malo se trise tale moj telefon. Nina pravi, da njena mami pravi, da je njena koža super, ker se ne najde med simptomi, ampak da se vem, kako je ona s kremami, da ima tako srečo s kožo. Ja, namreč Ninina mami skoraj da ne uporablja kozmetike, ampak na drugi strani je to včasih, ne da zagovarjam ne uporabo kozmetike, ker kozmetika nam res veliko lahko da in res poskrbi za našo kožo, ampak na drugi strani pa dejansko, če uporabljamo zelo veliko kozmetike in predvsem zelo pridno čistimo našo kožo, smo na zelo dobri poti, da lipidna barijera, da nam mečkan zagode. Ok, zdaj pa grem na to, kaj vam predlagam. Torej, določene ste se našle v teh simptomih, določene sigurno tudi doma kimate, čeprav mogoče se niste tukaj le spodaj oglasle. V glavnem, jaz bi zdaj šla na hitrco čez dnevno rutino, zato da vam povem, kaj vam predlagam in da se mogoče lažje najdete v tem oziroma si mogoče prilagodite dnevno rutino tako, da bo bolj primerna in da boste bolj poskrbele za lipidno barijero. Zdaj, tiste, ki ste se našle v kar nekaj od teh simptomov, je zelo velika verjetnost, da imate porušeno lipidno barijero. Tiste, ki ste se našle samo v parih simptomih, obstaja še vedno precej velika verjetnost. Tiste, ki ste niste našle, pa dejmo reči, da imate lipidno barijero ok, čeprav ni nujno, lahko je še vedno porušena, pa še niste tam, da bi simptome videle, ampak je pa pomembno, da jo vzdržujete. Tako da, glede na to, bom tudi tole našo rutino, nego obraza in na koncu koncu tudi telesa, na koncu šla čez. Se pravi, ne glede na to, zdaj, jaz bom, to, kar bom zdaj delala, bo poudarek na tem, da ohranjamo lipidno barijero oziroma da jo ščitimo oziroma da jo ponovno obnovimo, če je porušena. Seveda pa potem ve pridružite zraven še ostale izdelke, ki pa naslavljajo problematike, ki jih ve želite. Tako da to bo zdaj ena taka osnova za zdravo rutino oziroma za rutino za zdravje kože, potem pa veš skrbite za gubice in za akne in za hiperpigmentacije in tako naprej. Torej, prvi korak, definitivno nežno čiščenje. In poudarek je na nežno čiščenje, torej nežno. Čiščenje mora biti čim bolj blago in izdelek mora biti tak, da ne bo odstranil tega zaščitnega lipidnega plašča, ki je na naši koži. Jaz vam zelo, zelo svetujem oljeno recepturo, če še nimate, oleogel za čiščenje obraza. Namreč, glavna prednost oleogela je to, da ne vsebuje površinsko aktivnih snovi, se pravi detergentov, torej nima teh klasičnih penivcev vnotr, kot jih ima večina ostalih čistil. Iz tega razloga je zelo prijazen do lipidne barijere, ker je enostavno ne odstranjuje. Na drugi strani oleogel za čiščenje obraza najdete ga med našimi mesečnimi recepturami, jaz vam bom pa še magari link od spodaj pripopala. Oleogel je izredno nežen do kože in krasen za vse tipe kože, hkrati pa ni skrbi, da ne bi dovolj dobro očistil kožo, ker je primeren ravno in tudi za tiste, ki izvajate dvojno čiščenje oziroma rabite res temeljito čiščenje, v smislu SPF-a, v smislu dekorativne kozmetike, to je kakšni pudri, zato ker te običajni čistilci, čeprav se veliko penijo, pogosto ne odstranijo tako dobro tega dela, kot pa oleogel. Namreč oleogel je anhidridni izdelek, nanesemo ga na suho kožo, torej ne zmočimo kože, ampak umasirate v obraz ta oleogel, spravi, ko imate gor SPF, ko imate gor puder ali pa dekorativno kozmetiko, nežen je do učk, tako da tudi čez učke kamot, ker ne vsebuje teh penivcev, čistivcev, detergentov, zato ne peče, torej vse lahko date z njim dol, hkrati pa odlično ohranja zaščitno lipidno barijero. Tako da samo s krožnimi gibi umasiramo v obraz, zelo dobro, in potem sperete z veliko mlačne vode, nujno mlačne, ker vroča voda
tudi odstranjuje lipidni del. Če imate, Miljana pravi, da ga ima že kar nekaj časa, da ga uporablja in da je super zadovoljna. Miljana me veseli, ker je res, res je krasen. No? Če izvajate dvojno čiščenje, vam svetujem v prvem koraku olav gel, torej anhidridni čistilec, v drugem koraku imamo pa kremno čistilo s salicilno kislino. Namreč, salicilna kislina, oziroma drugače, kremno čistilo s salicilno kislino pa sicer vsebuje tenzide, torej detergente, površinsko aktivne snovi, surfaktante, ampak izredno mehen delež, hkrati je pa kremasta struktura in še vedno zelo, zelo lepo zaščiti kožo, zato ker ni klasičen gel za čiščenje ali pa pena za čiščenje, ampak je v bistvu tako, kot da bi bila krema, samo da vsebuje tudi te površinsko aktivne snovi, ki nečistoče odstranjujejo. Zdaj, lahko porabljate, če vam oleo gel ni, lahko porabljate tudi to kremno čistilo s salicilno kislino. Je še vedno zelo blago, ampak oleo gel je načeloma do lipidne barijere še bolj prijazen. Ker kukor imamo mi notar detergente, torej surfaktante, tenzide, mi delno spiramo zaščitno lipidno barijero. Ampak če vas moti oleo gel, če vam ni prijeten iz kakršnega koli razloga, potem dejte kremno čistilo uporabiti, ker je pa še vedno neprimerno bolj blago do kože, ker dejansko je emulzija, v primerjavi z nekimi klasičnimi peni, geli in drugimi čistili za obraz. Prednost kremnega čistila salicilno kislino je pa seveda še to, da vsebuje salicilno kislino in je odlično za vse tiste, ki imate zamašene pore, ne samo aknasta koža, mastna koža, problematična koža, ampak dejansko vsi tipi kože, ki imate mačkan zamašene pore, se pravi pa domače povedano, kjer se vidijo ogrci, ni pomembno, a so zaprti komedoni, odprti komedoni, se pravi, a so teleta črni, ali so mogoče kakšni, ki pridejo beli, ne govorimo o aknah, a ne? Govorimo o teh manjših pikicah oziroma tudi bunčicah, ampak dokler so mehne in dokler so neunetne. Torej, salicilna kislina je edina hidroksikislina, ki je lipofilna in dejansko prodre v pore. Nobena druga sestavina ne prodre v pore razen salicilne kisline in na dolgi rok vam pomaga čistiti pore in vzdrževati dobro stanje, se pravi, da se ne mašijo nazaj. Jaz bom samo prebrala, kaj ste kaj napisali, ker se je kar nekaj... Aha, Marjeta je tudi rekla, da je oleo gel res super. Alenka je napisala, da ga tudi uporablja in da je tudi zelo zadovoljna. Super, capunce, sem prav vesela. Simona pravi, da obožuje oleo gel, da se ni. Nisem pa si nikoli z njim čistila svojega problematičnega rdečičnega dekoltaja. Ok, na koncu bom povedala še za telo, pa sama preceni, ali bi ti bilo boljše poskusiti z oleo gelom ali pa z tistim oljem za prhanje, ne? Boš sama boljš presodila. Alenka pravi, da ravno tako uporablja tudi kremno čistilo in je super. Ok, Alenka, superca. A uporabljaš, imaš metodo dvojnega čiščenja, pa imaš zato obe čistili ali pač menjuješ oziroma... vzameš enkrat, uporabiš enkrat enega, enkrat drugega. Ok, torej zdaj smo obdelali čiščenje. Čiščenje naj bo čim bolj nežno, zato ker samo na ta način zaščitimo lipidno barijero. In dejansko je stvar v tem, da s čistili lahko v zelo veliki meri porušimo lipidno barijero ali pa vse, kar ste zgradile tudi z lipidnim, tudi z barijernim serumom ali pa s katerim koli drugim izdelkom, dejansko s čistilom preveč agresivnim potem vse date stran in je škoda. Tako da prvi korak, blago, nežno čiščenje. Ok, drugi korak, intenzivno vlaženje. Simona pravi, da olje za prhanje tudi uporablja. Odlično, Simona, pridna. Potem pa samo sama preceni, kaj bi ti bilo mogoče bolj ustrezno, ali pa poskusi eno in drugo, pa boš sama videla, kaj koži na dekoltaju, ki je res še najbolj občutljiva na tem predelu, kaj je bolj ustrezno. Lenka pravi, ja, metodo dvojnega čiščenja zvečer in zjutraj samo oleo gel. Aha, pardon, metodo dvojnega čiščenja zvečer in zjutraj samo oleo gel. Superca, direkt, to je to, ja. Simona pravi olje za prhanje, da tudi uporablja, tudi fantastičen izdelek. Bravo, superca. In Alenka pravi, aha, še enkrat sta se mi ponovila komentarja. Ok, never mind. Ok, torej prvi korak, nežno čiščenje, drugi korak, intenzivno vlaženje.
Se pravi, poskrbiš za vlago, poskrbite za vlago, imate vlažilna sredstva, hidratantna sredstva, v kakšni meri jih imate, koliko intenzivno res vlažijo. Torej, če je tvoja barijera že, če je vaša barijera že okrnjena ali pa že porušena, potem koža vedno intenzivno izgublja vlago. A ne, smo prej povedali, transepidermalna izguba voda se poveča, vlaga, vlažnost je, se potem posledično poslabša in zelo pomembno je, da naši koži dajemo vlago, ker vlago naša koža potrebuje in ne samo zato, da je navlažena in da je napeta in da je lepa, ampak tudi za zdravje in dejansko z vlago je ogromno enih stvari povezano in če imamo preslabo vlago v naši koži, to za sabo, to je dejansko domino učink, a ne domino efekt, učinek domin, za sabo ogromno stvari potegne, med drugim, če ni dovolj navlažena koža, potem tudi aktivne učinkovine ne prodirajo, oziroma slabše prodirajo in vedela te, ne vem kakšno super dober antiječnego, če ni koža dovolj navlažena, ne bo pomagalo. Alenka pravi, da se opravičuje, da prvega sprva ni videla kot objavljenega, nič hudega, meni je samo dvakrat, od obeh mi je dvakrat skočil, ampak nima veze. Okay. Za intenzivno vlaženje imamo med receptorami sicer kar nekaj možnosti, ampak najbolj bi izpostavila hidratantni serum s hialuronsko kislino, ker vsebuje kar sedem vlažilcev, ki med seboj sinergistično delujejo in primerjanje za vse tipe kože, torej ni pomembno od suhe, mešane, mastne, zaradi tega, ker je narejen za intenzivno vlaženje in to potrebuje vsaka koža, je pa to zelo lahka, hitropojni serum, hitropojni izdelek in narejen je tako, da karkoli nanesete potem naprej, da je lepo kompatibilno in da se ne svalka. Tako da hidratantni serum s hialuronsko kislino poskrbi za zares intenzivno vlaženje. Sedem vlažilcev imate noter, med drugim dve ali celo tri, zdaj nisem sigurna, ampak vem, da je več molekularnih hialuronskih kislin, se pravi nizkomolekularna za eno delovanje, visokomolekularna za drugo delovanje. Okay, se pravi, to je zdaj drugi korak. Naslednji korak je pa seveda potem negovanje oziroma hranilna nega. Torej, kaj je pa tisto, kar uporabljate potem naprej? Ko mi damo na naš obraz nekaj, kar vlaži, moramo to vlago vedno, ne rečemo tako, uporabljamo izraz zaklent v našo kožo, ampak dejansko pomeni to, da če mi nanesemo na našo kožo veliko vlaživcev. Kaj delajo vlaživci? Vlaživci nase vežejo vodo, ampak hkrati vlaživci so tudi hlapne stvari. Se pravi, če to vodo, ki jo nase vežejo, potem ta voda izhlapi v ozračje, tako kot katerakoli druga voda. A ne? In iz tega razloga moramo to vlago, to vodo, ki smo jo v kožo nanesli, dodali koži, moramo na nek način zadržati v koži. In to naredimo z nekimi hranilnimi, negovalnimi izdelki, ki morajo nujno vsebovati vsaj en del maščob, poleg nekih recimo olj, je dobro, da je še kakšno maslo, pa po možnosti še kakšen vosek, zato da imamo in emolijente in okluzive, ampak nujno pa je, da damo nekaj maščobnega čez. To ne pomeni maslo, to ne pomeni, da je to mazilo potem. To je lahko še vedno hidratantna krema, ampak ne ima en malenkost večji delež maščob. Zdaj, kakšno je idealno sredstvo, je odvisno od tega, kakšna je vaša koža. Recimo tiste, ki smo bolj med mastno koškami, a ne, se pravi, ki imamo mastno kožo, mi imamo raje nižji delež maščob, zato ker naša koža že precej izloča. V tem primeru bi recimo svetovala naš mesečno recepturo za fluid, brezoljni fluid, vsebuje niacinamid, vitamin C in pa salicilno kislino in je krasen za mastno kožo, aknasto kožo, pa tudi za zrelo nego kot dodatek, ampak potem morate nekaj še čez dati. Za dnevno nego je recimo meni to dovolj, še posebej v toplejših mesecih, ker ta, kljub temu, da se reče brezoljni fluid, to ne pomeni, da je brez maščob, ne vsebuje pa rastlinskih olj. In ta mi je krasen za čez dan, ker mi ne namasti kože. A ne? In to imam seveda rada, ker imam mastno kožo. Za zvečer
Je pa nujno potrebno dati še nekaj čez, najbolj idealno barierni serum, bom potem kot ta zadnji korak povedala. Tiste, ki ste pa bolj proti suhi koži, oziroma zdaj bom pač skrajnost povedala, seveda obstaja tudi karkoli vmes. Tiste, ki imate pa zelo suho kožo, pa priporočam luksuzno kremo s ceramidi, ki je pa zelo intenzivno negovalna in hranilna, ker ima noter maslo, ima kupusovo maslo, ima karitejevo maslo, ima olja noter in v bistvu vam ta del zelo lepo da to hranilno nego in kar veliko je tega noter. Poleg tega vsebuje pa še ceramide in poskrbi za lipidno bariero tudi na ta način. Tako da nekaj za mastno kožo, super lahkega, nekaj za suho kožo na drugi strani, bolj izdatnega. Ok, se pravi, imamo pokrito čiščenje, imamo hidratantno nego, imamo hranilno nego in pa kot zadnji korak je pa potem tukaj skrb za zaščito bariere oziroma za obnovo lipidne bariere oziroma za zaščito kože. No, tukaj pride pa potem barierni serum. Zdaj, z bariernim serumom je pa tako. Barierni serum je, kljub temu, da lipidno bariero podpira, je zelo lahek, ga bom na koncu pokazala, je zelo lahek, zelo hitro pojen, ni masten, ni izdaten, tako kot bi si večina predstavljala. Aha, Miljana je naredila thumbs up, pa je napisala, tole je bilo za kremo s ceramidi, superca. Zdaj, z barijernim serumom je pa tako, odvisno je, kje ste z lipidno barijero. Če je vaša lipidna barijera ok, potem lahko barijerni serum nanesete samo kot ta zadnji izdelek na koncu, se pravi pri večerni neki. Za podporo vsaj v zimskih mesecih, ker zdaj bomo vse imele porušeno barijero, ker enostavno zunanji dejavniki to tako naredijo in tukaj nimamo kaj. In dejte poskrbeti. Torej vsaj za večerno nego. Če ste se pa prepoznali, če ste med tistimi, ki ste se prepoznali v veliko simptomih, se pravi suha izsušena koža, luščeča se, rdečica prisotna, da pika, da draži, da je koža občutljiva, hiperaktivna in tako naprej, v tem primeru vam pa priporočam, da uporabljate barierni serum in zjutraj in zvečer. Se pravi, kot enega od izdelkov, ve še vedno skrbite za vse ostalo, ampak ne bo barierni serum zraven, zato da vas že čez dan zaščiti, ker čez dan največ kasiramo v resnici, ampak nekaterim ne ustreza, bolj kot je koža mastna, ne ustreza potem, da bi me dali lahko 5 izdelkov gor. Če pa imate precej težave z barijero, potem pa svetujem, da kar dvakrat na dan, se pravi zjutraj in zvečer, seveda lahko vmes še dodatno, če čutite potrebo, ampak vsaj za večerno nego in vsaj v teh zimskih mesecih, jaz bi rekla še v poletnih iz očitnih razlogov, ampak pomemben je pa komplet. Samo barierni serum je krasen in pač Tina ga je sformulirala tako, da padete dol, kaj vse ima noter in res naredi maksimalno za vašo bariero. Ampak, če boste ve vsak večer porušile z agresivnim čistilnim sredstvom, potem vam to sicer olajša in pomaga, ampak ne more vam rešiti problema, ker ve vse čas rušite. Tako da komplet mora biti ok. Se pravi in čiščenje blago, vlaženje, ker koža zgublja vlago, nekaj zahranjenje čez, da zaklene ono vlago in potem barierni serum in to kot komplet bo potem pripeljalo do tega, da boste ve v nekaj tednih čutile že orenk olajšanje in vaša koža bo v nekaj tednih v bistvu že zelo, zelo, zelo lepo se popravila. Ok. To je bilo zdaj za, kar se tiče obraza. Potem bi pa na hitrco samo še nego telesa obdelala, zaradi tega, ker tudi na telesu se lipidna barijera poruši, še posebej v zimskih mesecih. No, tudi v poletnih pravzaprav se vemo, da ima kar veliko ljudi sušeno kožo. Torej, kako je pa s kožo na telesu? Prvi korak obstaja, še vedno velja isto, nežno čiščenje. In tukaj vam svetujem, mislim, da je to oljena receptura, če se namotam,
olje za prhanje z mangom. Prednost olja za prhanje z mangom, podobno kot pri olju v gelu, je to, da ne vsebuje površinsko aktivnih snovi v smislu detergentov, surfaktantov, tenzidov, ampak je narejeno kot olje za prhanje. Če poznate olje za prhanje, je narejeno na ta način kot anhidridni izdelek in v bistvu ohranja vašo zaščitno lipidno bariero, hkrati pa zelo dobro spere vse nečistoče, zelo lepo vam odišavi, če vam je to pomembno, kožo in pa predvsem pomembno, da ne spere tega zaščitnega plašča. Tako da imejte v mislih, da bolj, ko se izdelek peni, a ne, bolj je, ni to 100% povezava, ampak v večini primerov pa ja, bolj je do kože močen, agresiven. Geli za prhanje, sploh konvencionalni, so absolutno preveč močni za našo kožo. Mislim, drage moje, dejte samo tako pomisliti, res, a smo tako hudo packasti, da se moramo dvakrat na dan z gelom za prhanje čistiti, a ne, in z onimi agresivnimi sredstvi, to bi bilo treba krat 10 razrečati, da bi bilo primerno za našo kožo. Tako da, absolutno stran. Mila so sicer precej boljša, ampak problem mil, trdih mil, tudi če so doma narejena, je visok pH, ki spet ni idealen za našo kožo in tu precej visok pH. Kakšne te bubble bath, peneče kopeli, a ne, ravno tako to blazno vse izsuši kožo. Tako da tiste, ki imate težave z izsušeno kožo, suho kožo, luščečo se kožo ali pa da jo zateguje, sploh v zimskih mesecih recimo, tudi vse ostale, a ne, v zimskih mesecih, olje za prhanje je odlična alternativa klasičnim gelom za prhanje. Ok, torej prvi korak nežno čiščenje in pa drugi korak intenzivna nega, torej tukaj vse ostale stvari lahko spustimo, samo še negovanje kože po telesu in tukaj pa ta korak pa v bistvu zajamete z luksuzno kremo s ceramidi, zato ker imate noter. Se pravi ceramide, imate olja, imate masla, se pravi imamo emulientno delovanje, imamo okluzivno delovanje, imamo vlaživce odlične noter, pa še ceramide, ki v bistvu negujejo našo kožo in jaz sem ravno danes naredila spet tole kremco, zaradi tega, ker to je moja obvezna oprema v zimskih mesecih. Tiste, ki ste že dlje časa z mano, veste, da sem imela včasih blazne težave s kožo po zimi, v smislu tako, da ko sem se prepogala in hotla si zavezati vezalke, sem imela občutek, da mi bo križ, da se mi bo raztrgal. Tako je, prav bolel me je, tako me je zategvala. Ne? In sem uredila s to mojo kremo, ki jo seveda z veseljem sem delila v mesečni recepturi z vami, zapravi luksuzna krema s ceramidi, in pa uživam redno omega-3 maščobne kisline. Tako da to dvoje je, pa pazim, kaj uporabljam v smislu čiščenja, ne, in obraz in telo. Tako da to je pravzaprav tisto, kar lahko naredimo pa za telo na drugi strani. Ne. Ok, kako se bo vaša koža počutila, ko boste lipidno bariero nazaj obnovile, kako se bo koža počutila, ko bo lipidna bariera ponovno vzpostavljena? Drage moje, počutila se bo božansko. Če imate kakršnekoli težave, potem boste čutile enormno olajšanje, zaradi tega, ker bo ne bo več suha, ne bo več izsušena, čutile boste to mehkobo, čutile boste to navlaženost nazaj, čutile boste, da se dobro počuti vaša koža in ve v svoji koži na koncu koncev, bo bolj sijoča, bo na videz bolj zdrava, tako da prav prvoščite ji res in sem prepričana, da boste res, res zadovoljne. Veliko krat se zgodi, da ko lipidno bariero nazaj spostavimo, da se ogromno enih težav reši v smislu občutljive kože na vse sorte načinov, sem že omenila, kaj vse se pojavlja. Veliko žensk misli, da ima tip kože, občutljiva koža, pa se zelo pogosto izkaže, da ne gre za občutljivo kožo, ampak gre samo za porušeno lipidno bariero in ko se jo spostavi nazaj, občutljiva koža kar čudežno zgine in vsi simptomi z njo. Ne rečem, da bo pri vsakmu tako, ker ni nujno, ne, ampak se pa pogosto zgodi, da ni stvar v občutljivi koži kot tipu kože, ampak da je samo, gre samo za porušeno lipidno bariero. Tako da vaša koža bo videti lepša, se bo bolj počutila in prepričana sem, da se boste z njo počutile tudi vi precej boljše. Evo, zdaj pa še tale naš serumček, torej jaz bi vam ga želela pokazati, zaradi tega, ker večina misli, da zato, ker je
barierni serum in ker obnavlja lipidno bariero, da bo to pa zdaj nekaj izdatnega, masnega, ampak sploh ne. Serumček je takle, takole je videti, torej taka zelo krasna emulzija. Videle, bom se potrudila tako, da se bo videli, videle boste, da se pravi takole lepo kaplja. In pa lahko vidite, kako lepo polzi dol po roki, kar pomeni, da sploh ne gre za neko gosto, izdatno zadevo. Ko se namažem, se praktično takoj razmaže, hitro, lahko, pojno, ne pušča nobenega mastnega filma, nobenega mastnega tega občutka potem še v smislu, da je koža izdatna, da je na njej film, da je filter, da koža ne diha, zelo, zelo lepo, zelo hitro se upije. In poanta barjernega seruma torej ni v teh maščobah, čeprav seveda vsebuje tudi maščobe, ampak ni poanta v maščobah. Poanta je, da mimikira, se pravi posnema sestavo naše kože, se pravi ceramidi, fitosteroli, primerne, s podarkom na primerne maščobne kisline, oleinske kisline, se zdaj dajte izogibati, ker poruši lipidno bariero in seveda potem še neki dodatki, ki še dodatno pripomorejo. Vitamin F je krasen, potem je tina vključila ovseno olje, torej vse to kot celota, potem podpre vašo zaščitno lipidno bariero in jo nazaj vzpostavi, ali če je porušena, ali pa, da jo ohranjate v res dobrem stanju, če veste, če ste prepričane, da vaša lipidna bariera tipi topi je še vedno krasno, recimo, da pač vsaj po zimi, ali pa v nekih stresnih obdobjih, ali pa, ne vem, poleti, če ste več zunaj, da recimo enkrat na, ne vem, teden uporabite, zato da koži date tisto, kar potrebuje, da se ohranja v dobrem stanju. Ker dobra zaščitna lipidna bariera, neokrnjena, zdrava, je pravzaprav osnova za zdravo in lepo kožo naprej. Helena pravi, da čisti svojo kožo samo s toplo vodo, a je to dovolj? Ne, Helena, ne zadostuje. Voda ne odstrani lipofilnih nečistoč z našega obraza. Večina stvari, ki se pa čez dan nabere na naši koži, je pa ravno lipofilna, se pravi maščobotopno, kar pomeni, da z vodo tega ne odstraniš. Odstraniš pot, se pravi odpotenje, znoj, a ne? Odstraniš vse hidrofilne, vodotopne nečistoče, medtem ko lipofilnih ne, tako da ne, voda, topla voda ne zadostuje. Alenka pravi, da luksuzno kremo s ceramidi uporablja za telo in da je enkratna, sploh ni potrebe, da jo nanašam vsakodnevno, ampak na nekaj dni. Točno to, Alenka. Ko se popravi lipidna bariera, ko je koža v boljšem stanju, dejansko zadostuje na vsake toliko in sploh ni treba, da se potem redno mažemo, če je koža ok. Miljana pravi, jaz sem si že, da sem pa te zgubila. Aha, pravi, da si je kožo na telesu že lepo popravila, ker sama dela gel za prhanje, superca. Prej sem imela suho in na nogah luščečo kožo. Super, bravo. Nina se je še naša javlja. Nina pa pravi, da je bilo tako pri njej, da je mislila, da ima občutljivo kožo, ker je imela vse skozi lišaje, odkar pa uporablja sestavine za bariero, da je pa res super, čist noro. Nina, superca. In točno to, hvala, da si delila mnenje, ker točno, oziroma izkušnjo, ker točno to se pogosto dogaja. Da ženske mislijo, to je predvsem še bolj izrazito po ženskah, da ženske mislijo, da imajo občutljivo kožo in potem se ogromno enim stvarem odrekajo in se ne upajo, je uporabljati, zato ker koža zelo pogosto odreagira, ampak to je pogosto posledica v resnici porušene lipidne barijere in ne tega, da bi bila občutljiva koža. Tako da ful hvala, ker si delila svojo izkušnjo, mogoče bo še kakšni pomagala in jo opogumila, da mogoče kaj naredi za barijero in bo potem marsikaj drugače, ker lahko je. Še enkrat, ne rečem, da vedno, ne rečem, da je to zdaj 100% tako, ne, ampak je pa ogromno žensk takih. Tako da, evo,
lipidni oziroma barierni serum za obnovo lipidne barijere, vsaj zvečer, lahko pa zjutraj in zvečer, čist po želji. Če imate katerega koli od znakov, toplo priporočam, ker sem prepričana, da se bojo olajšali znaki in po določenem času izginili. Če pa nimate, pa vsaj za vzdrževanje stanja oziroma da skrbite za lipidno barijero takrat, ko veste, da nastopi obdobje, ko bojo dejavniki taki, da se lahko podre oziroma jo pač takrat še toliko bolj podprete. Drage moje, wow, ratel mi je v eni urci spraviti Facebook Live skozi, superca, sem prav ponosna, ker sem si rekla, da bi želela jih mačka skrajšati, zato da vam ne jemljem preveč časa. V glavnem, samo še, da vas enkrat spomnim, jutri do polnoči je receptura za barierni serum 10% znižena, lahko še izkoriste v okenček za kodo za popust, vpišete barijera z velikimi črkami in se vam bo avtomatično priznal popust. Tako da še do jutri imate čas. Drage moje, hvala, ker ste bile z mano. Vedno sem vesela vaših komentarjev in vaših odgovorov in vaših vprašanj. Tako da jaz vam želim en krasen večer in se vidimo spet kmalu. En velik objem in ljubčka. Čau, čau!